Spoštovane kolegice in kolegi, zaključila bom z mislijo, s katero smo zakonodajni postopek predloga zakona začeli. Po današnji zadnji razpravi o predmetnem zakonu boste glasovali zlasti o tem, ali želite javno, transparentno in vsem dostopno zdravstvo ali pa so vam ljubši parcialni interesi in siromašenje javne zdravstvene blagajne z namenom polnjenja zasebnih žepov. Ukinitev dopolnilnega zavarovanja bo zgodovinski trenutek, zato resnično upam, spoštovane kolegice in kolegi, da boste danes na pravi strani zgodovine. V poslanski skupini Svoboda bomo predlog zakona podprli.